Na tretjem pozivu lokalne akcijske skupine med Snežnikom in Nanosom je kulturno društvo Cajt uspešno kandidiralo s projektom Utrjevanje turistične destinacije vasi Orehek skozi lik prvega slovenskega pesnika Pavla Knobla. Projektu, ki želi Orehek postaviti na turistični zemljevid, poleg nosilca projekta sodelujejo še Kulturno društvo Ženski pevski zbor Prem, Krajevna skupnost Orehek, Melita Stegelj, nosilka dopolnilne dejavnosti na kmetiji, Društvo za krajevno zgodovino in kulturo Lipa Pivka in Športno-kulturno društvo Orehek. S predsednico kulturnega društva Cajt Dragano Čolič smo se pogovarjali o različnih aktivnostih, ki jih izvajajo znotraj projekta. Kulturno društvo Cajt je zadolženo za izpeljavo dokumentarnega filma o Pavlu Knoblu, ki je nekako najbolj kompleksna zadeva pri sami operaciji. Sedaj izvajamo produkcijo igranih prizorov omenjenega dokumentarnega filma, kot že rečeno, o Pavlu Knoblu. V ospredje smo postavili tri variante, bom po domače rekla, Pavla, in sicer Pavla kot otroka, Pavla v najboljših letih in starejšega že v zrelih letih. Ko gre za igranje prizore, smo se odločili, da vloge ponudimo manj znanim igralcem oziroma tistim, ki bi mogoče to želeli postati, se pravi ljudem z našega okolja. Recitale, nekatere pa smo zaupali tudi že uveljavljenim igralcem oziroma ljudem slovenske glasbene oziroma bom kar preprosto rekla kulturne scene. Film snemamo na vseh lokacijah, kjer je Pavel Knobel prebival. Teh je kar nekaj, v Postojni, v Kranju, v Višnji Gori, v Starem trgu pri Ložu, pa v Ribnici in tudi v Tomaju, kjer je seveda tudi sklenil svojo življenjsko pot. Poleg filma o Pavlu Knoblu bodo potekale še spremljevalne aktivnosti. V sklopu operacije nastajata tudi informativna zloženka o vasi Orehek, v kateri bomo predstavili tiste najbolj tipične in znamenite, bomo kar rekli, naravne in kulturne spomenike in vredne ogleda. Podobna zasnova je pripravljena tudi za informativno tablo, ki bo obvisela na avtobusni postaji v Orehku. V sklopu operacije pripravljamo tudi spominek vasi, ki bo deščica, kuhinska deščica iz orehovega lesa v sodelovanju s Mlekarjevo domačijo Jed od podzemeljskih jabolk po pesmi Pavla Knobla. In potem seveda tudi štiri dogodke, na katerih bomo predstavili celotno operacijo, tudi film, vse sodelujoče. In sicer prvi dogodek bo predvidoma konec leta v Orehku, nato pa si sledijo dogodki v Postojni, v Pivki in tudi v Ilirski Bistrici. Pavel Knobel vedno bolj postaja prepoznavni znak Orehka in v okviru operacije mu bodo v spomin na pročelju kulturnega doma v Orehku postavili spominsko ploščo. Operacija je pomembna tako za domače prebivalstvo, kot tudi obiskovalce in obiskovalke naših krajev. Z operacijo smo se prijavili na LAS-ov razpis, na tretji poziv, se pravi LAS med Snežnikom in Nanosom, in bili uspešni. Gre za operacijo, ki se izvaja v sklopu Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Evropa investira v podeželje, program razvoja podeželja Republike Slovenije 2014-2020. Kot že rečeno, nastalo bo več produktov in storitev in lahko rečem, da smo zelo veseli, da smo uspeli. Z izvedbo operacije si v Orehku obetajo večjo prepoznavnost na turističnem zemljevidu. Operacijo smo nekako zastavili prav iz ideje in cilja in želje po trajnostnemu razvoju naravnega in kulturnega turizma. Vse bolj govorimo o kulturnem turizmu, ki je zelo pomemben faktor v turizmu nasploh. Nismo vezani samo na Postojnsko jamo in sicer na lepo naravo, ki nas obkroža, ampak gostom moramo ponuditi več. Mislim pa, da tudi s to operacijo nekako krepimo kakovost življenja tudi v sami vasi in istočasno skrbimo za kulturno dediščino, ki ji posvečamo še poseben trenutek.